Živijo, jaz sem Peter in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepam pa po Vipavskem koncu. Ja, še zmeraj drži, da prazna vreča ne stoji po koncu, zato dober tek. Glede na to, da je danes glih 14 dni po medvedovih stopinjah in je še zmeraj forma od tistih 64 blatnih kilometrov prisotna v nogah, sem rekel, da gremo še eno mogoče malo bolj tako dolgo turo narediti. Sem tudi že nekaj cajta v njej razmišljal, in sicer po srednji čavenski poti imam plan iti do Škabriela, to je gora oziroma hrib, ki naj ga bi Italijani najbolj obstreljevali v času Soške fronte, in po nekih zapisih naj bi cel hrib gorel od tok in tok 100, verjetno 1000 izstrelkov. Tako da plan je itke, pa nazaj. Malo bom probal okrožno narediti, oziroma da ne bom skozi po isti poti hodil. To je pa to, da vidimo, kako bo vse skupaj izgledalo. Vem pa, da je ta srednja čavenska ena najlepših pohodniških poti tlele okoli, če ne celo v Sloveniji. Od začetka se pot malo vzpenja, glih toliko fino, da se ogrejemo, pa v bistvu bomo pa prečeli cel čas proti Novi Gorici. Vmes pa tudi nisem še daleč tega, da bi celo pot prehodil, tako da ne vem točno, kaj me čaka, ampak vem, da bomo šli mimo okna Skozno, naravno okno, kjer je baje Borovič opazval Soško fronto, kako je kje proti Doberdobu, pa to, kako stojijo njegovi vojaki, pa da bo malo gor dol, no, da ne bo samo prečenje. Sploh pa za nazaj se pa mislim gor pospet na Čavensko planoto, pa iti pol mimo Koče na Čavnu na Predmejo, pa nazaj dol proti avtu. Tako da bo kar pestro, se zelo veselim. Sprva prečemo tukaj v bistvu vzhodno pobočje Čavna, pa prihajamo počasi na južno. In hočem reči, da tlele hodim vsaj že 6., če ne 7., ampak prvič sem, da je topel del leta, no, da so listi, da so drevesa že zelena. Drugače tale konec Slovenije uporabljam bolj za zimske ture, ker je tlele bolj prijazna temperatura. Prvo razpotje na naši poti, nazadnje, ko sem bil tle, sem šel desno gor proti Kuclu. Mi pa gremo dol, se gre proti Ajdovščini pa Lokovcu, pa gremo kar naravnost. In vsa ta razpotja se bomo kar naravnost držali. Jih bo pa kar nekaj, no, vsaj za 3 vem.
No, zdaj sem pa čist na južnem pobočju. Klopce za malo počitka. Drugo od razpoti, gor se gre za kočo na Mali gori, dol Stomaž, naravnost pa Kucelj, pa seveda proti Novi Gorici. Tole smo pa danes nagledali, telih razgledal. Je pa ful lep von, ker te ne vem, kaj so akacije ali kaj tole cveti. Je res prav popestri. Prvi pogled na Kucelj. Zdaj nazaj grede imam tudi Kucelj v planu obiskati. Tako bo tudi tam gor razgledi. Še eno od razpoti, tlele gre na kočo na Mali gori. Prej na razpotje je šel še nekje vmes. No, tole, če se ne motim, je pa Podlesek. In takole, če ga v naravi vidite, pa če veste, kakšne če imaš, potem v bistvu sploh ne moreš zamenjati, no. Vsaj po mojem mnenju. Pa tudi, če skupaj rasteta, pa da z roko nabiraš, jaz mislim, da vidiš razliko, no. Je pa vedno možno, no, ampak tako, kot je možno tudi, da te strela zadane z jasnega, ne. Če pa ti s kakšno koso nabiraš ali pa srpom, pa tako, da kosiš vse poprek, pa večja verjetnost, ja. Kar sem hotel povedati je, da po mojem mnenju je ta strah, ki ga ima marsikdo, da zdaj pa da ne bom Podleska nabral in pol zaradi tega se odrečeš Čemaža. Mogoče je boljš, da se malo podučiš, pogledaš razliko, vidiš in veš, kaj nabirati, ne pa zaradi tega v strahu živeti pa ne nabirati nečesa, kar imaš rad, pa kar ti je dobro. No, zdaj prihajam pa do tretjega oziroma četrtega in tudi zadnjega razpotja, na katerem sem bil, po teli Srednji Čavanski, in tukaj sem šel jaz gor proti Kuclju, danes grem pa še naprej. Pička, sploh ne morem verjeti, spet sem se zmotil. Sem imel 100% sem bil, da sem, ene pol leta nazaj sem bil tle, da sem, ali ne, malo manj, da sem tlele gor zavil. Pa je izgleda še naprej še eno razpotje. No, to je pa to razpotje, ki sem ga pričakoval že malo nazaj. Gor za Kucelj, 45 minut, jaz pa pičim proti Trnovo. Je pa prav zanimivo, se mi zdi vsako razpotje, da je potka malo manj shojena oziroma malo bolj zaraščena. A ja, pa še to, če je kakšen ime kakšnega kraja narobe naglasim, ne se preveč sekirati, no. Bom hvaležen, če me popravite, ne pa preveč osebno vzeti, pa kdaj pridejo kakšni komentarji, ki samo to komentirajo. Ja, ni Trnovo, je Trnovo, ali pa ne vem. Sprosti človek. V naravi smo. Eno oranj vlaka, ampak le za kratek čas. Pičimo kar naprej. Tukaj pa, ko bi se nekam v Alpe preselil. Zgleda, da nov razpotje. Seveda nov razgled. Prav noro je.
Držim se ta spodne poti, tukaj tudi piše, da je za Sveto goro in proti Sveti gori tudi grem. Ker smo pa že glih v takem skalnatem alpskem svetu na narekovajih, lahko še povem, včeraj me je Janez klical z Bohinja, razgledi so res fantastični. Danes so šli na Košutico, je tudi povabil zraven, ampak sem pol vreme malo prekontroliral, tam je na jugu oziroma tle na tem goriškem koncu veliko lepš čist sonček, sicer ni ne vem koliko vroče, tam je pa še bolj hladno, pa še po gorah je še sneg, tako da ne bi mogel iti po hodnih supergah, ampak bi mogel iti v gozdarjih, pa ne v kratkih hlačah, v dolgih, kljub temu, da imam zelo rad lenjave dolge hlače, ampak vseeno je kratke zmaga, tako da tam bi bila sicer družba, tlej ni, pa daš na tehtnico, pa jaz sem se kar za sonček, pa rečemo temu spomladansko turo odločil, oziroma pozno spomladansko. Se verjetno imel še lepše pogleda proti Gorici, pa Novi Gorici, ampak tale je te prv. Smo pa drugače na Sekulaku. Tukaj par zanimivih stvari v teli točki, pa razpot je novo. Tako da gremo kar naprej. Čez minuto ali pa dve je novo razpotje in tukaj sem pa pol levo gor uspenjal, zdaj grem pa kar naprej. Zdaj, glede na to, da želim bolj kot ne krožno turo delati, ne po isti poti, kje pa nazaj, se zdajle dol spuščam, mislim, da proti Vitovjam, če se motim, bom napisal. Pol pa sem spet malo uspenjen. Za nazaj bom pa v bistvu malo nad telim razpotjem, še eno razpotje, bom prišel pa iz, kakor vem, iz tega naravnega okna skozi, bom tam dol prišel, prišel pol gor na rob, pa po robu naprej. Prihajam pa na precej široko pot. Tole je bila kakšna mulatjera, ali pa so včasih po tej poti ali pa cesti vozili gor robo ali pa dol seno pa te stvari. Kakšen lep pogled, Kakšen steber. Novo razpotje. Videl sem, da sem na prejšnjem razpotju malo zgrešil, tako da grem zdajle kar dol, pa bom prišel na pot, po kateri sem mislil iti. Če bi šel pa tukaj gor, bi prišel pa na pot, po kateri se bom vračal. Spomnil sem se, da bi lahko še do tele cerkvice, ki sem jo posnel, skočil. Zgleda, da je Sveta Lucija, saj takole tam piše, pa po mojem, da ima dober zgled, tako da gremo pogledat. Zanimivo. No, tisto, ki sem mislil, da je Sveta Lucija, da je tista cerkvica, ni, ampak tista je Vitovska cerkvica. Tisto, ki sem pa posnel, tista je pa Sveta Lucija. Tale vziher za na Instagram. Evo nas. Tle imam pa kar nekaj družbe. V ono smer grem. Tole čez, tale hrib, pa to so Cerje, to je začetek Krasa. In glede zmaja tam dol, ki leti.
Tlele sem ta prvo pavzico naredil, 3 banane pojedel, malo posnel, ste videli, upam, da so vam posnetki všeč. Malo z otročki poklepetal, zdaj pa pičimo naprej. Sem pa zdaj po mojem na približno dobre pol poti v eno smer, se pravi četrtina poti. Ja, pa še to, tukaj, ko sem bil, sem imel pobiranje klopov z nog. Vsaj 25 klopov sem sigurno pobral dole. Zanimivi spodmoli. Drugače pa tukaj tudi križev pot je gor. Nisem sicer glih najbolj domač v teh vodah, ampak sigurno je to to. Tukaj bi lahko gor šel, pa bi prišel na pot, po kateri se bom vračal, ampak dam spet krožno delo. Gremo sem še malo dol, pa pol gor. Tole je pa pot proti Šmihelu. Šmihel pa, če se ne motim, da sem tam, oziroma da je izhodišče za skozno okno. Nisem čisto %, ampak po spominu bi rekel, da sem tam štartal. No, razpotje je tako, kot sem rekel, tukaj gor gremo proti Skoznu, ampak ne bom šel čisto do gor, ampak se bom nekje bolj levo držal, ne vem pa točno kje. Peš potka pride gor, sem pa gremo. Pot gor, pa tako sramežljivo razpotje, ampak super, da je označeno, ker drugače bi šel sigurno naprej. Tole bi pa skoraj znalo biti iz prve svetovne vojne. Se že bližamo Novi Gorici. Tukaj se vidi, včasih je mogla biti kar lepa potka, danes je pa sam še tako malo je vidno. Je pa tudi ful skalnata, kamnita in tako precej upočasni korak. Spet sem na razpotju. Tukaj gor bom šel pol, ko se bom vračal. Zdaj grem pa v dolino, pa začnem nov vzpon. Sem pa tukaj zdaj polhranih gamsov videl, pa martinčkov, polnih zelenih kuščarjev, pa res pester sprehod. To pa ne vem, kaj je tale lijak. Bom probal zvedeti. Na razpotju samo v bistvu prečkam cesto, pa zdaj grem po teli gor. Tole je zagotovo mulatera, ki po mojem pele čist do vrha, do razgledanega stolpa. Tukaj pa že nekaj takih ostankov, ki zelo spominjajo na Soško fronto. Tole, na primer. Je pa tale vrh, sem se malo prehitro veselil. Je Sveti Danijel, pol je pa šele tisto, kaj res čakam. Evo, ena od kavern, ki ima na drugi strani sigurno luknjo za pogled proti Novi Gorici. No, to je po mojem Sveti Danijel. Nam se nič ustavilo, pičim kar naprej, da čim prej na cilju. Še malo ostankov, bomb in granat in vsega. Dole sem se pa usral. Pa divje svinje tamle. Fuck. Ko so prav za, ne vem, ko se reče. Pa še majhni prašiči. Ojej. Dole me je pa malo stresalo. Prašiče sem pa šele drugič v življenju zdaj srečal. Enkrat sem bil s kolesom, sem jih tako na 50 metrov videl, so zbežali tudi ena družinca. No, tole je bilo pa zdaj drugič malo bližje. Pišu kaj je. Zdaj gledamo na Šikale Gorita, ne. Da je tam
Škabriel. Dobro pot sem si naštimal, Je najboljši, ki sem še potfalal. Tale zadaj je Sveta Gora, tale je pa Škabriel. Dobro edin, da so šle svinje v levo, moram pa kaj v desno iti. Pa zdaj sem še čez Pesterja padel, pa stresel me je, pa veš kaj. Ova noč ni bila moj dan. Zdaj kar malo na pamet le skozi hosto prečem, pa bom slej kaj prej prišel na pot. Mojem, zdaj hodim po eni potki od svin. Saj izgleda mi tako. Ja, po ene pol urce iskanja sem spet na poti. V civilizaciji sem. Zdaj pa sem le gor bi mogel še iti, ne. Tole si kar malo prebrati. Smo pa na sedlu Vratca. Tukaj je bila zelo strateška, pomembna točka v času prve vojne. Jaz pa tule desno gor na Škabriel. Enkrat bo treba samo na tale Škabriel z malo več časa pogledal se te lukne, klopce z razgledom. En se je izpovedal. Zdaj bi počas že lahko bil vrh Škabriela, ne? Evo ga, Škabriel. Po pravici povedano sem ga pričakoval kakšno urco pa pol prej. Gremo gor po razgled. Tole dole je Grgarska dolina, Sveta Gora, dolina Soče. Potem tole gor imamo Sabotin, pa potem so Goriška brda tule čez, Nova Gorica, Gorica, tule dole morje. Seveda Patska nižina. Tole pa Trnovska planota, pa kamor sem nazaj namenjen. Bom še malo razmislil, kako sem tega lotil, ker mislim, da po isti poti ne bom šel nazaj. Tam dol se pa Južne Bohinjske vid, pa Krn, tako dol v oblakih, pa Kanin. Tole je Matajur, prav hudo je.
Še selfie z vrha. Zdaj sem malo študiral, kje bi šel nazaj, pa bom šel dol v vasico, mislim, da je Ravne, nekaj takega. Pol bom pa tam levo šel gor proti odskočišču za padalce, pa bom videl, no, upam, da kaj skrajšam pot. Zdajle namreč ura bo kmalu 4, tako kot sem rekel, kar urco pa pol zamujam na to, kar sem razmišljal, in bom mogel kar pohiteti, da bom pred temo nazaj do avta, pa še vodo mogel nekaj dobiti. Če bi šel pa tukaj iz Škabrjela dol proti Sveti Gori, bi prišel pa do spomenika Svetozarju Borojeviću. To je bil poveljnik Avstro-Ogrske vojske na Soški fronti in on je bil srbskega rodu, živel je na Hrvaškem, svojo glavno bitko v življenju je pa bil v Sloveniji. Tako da je bil baje zelo sposoben vojak in baje tudi po njegovi zaslugi, da je Soška fronta obstala in da v bistvu tudi tle Avstro-Ogrska vojska zmagala s pomočjo nemške, seveda. Medtem, ko sem nazaj na vracih, lahko še povem, da mislim, da so Sveto Goro zasedali Italijani v 9. bitki, pa 10. pa 11. bitko so pa tlele Škabrjel ful obstreljevali, tako kot sem rekel že v štartu. In Avstro-Ogrska se bala, da še enega tazga napada Italijanov ne bo zdržali. Zato so tudi zaprosili Nemce za pomoč in so šli pol v akcijo. In pač pa se je zgodil tisti preboj pri Kobaridu in v bistvu praktično do zadnjega dneva so tlele Orang potekali boj, pa je pa itak fronta padla, pa ostala je zgodovina. Tja v eno smer moram. Pogled nazaj na Škabrjel, tamle je Ravno, jaz grem pa na Peči. Mogoče še povem, zakaj sem se po mojem mnenju toliko štel v časovno. Tale Kamut, če je tura, se pravi, kjer načrtujem poti, če je tura samo gor, točno pokaže višinske metre, če pa tura gor dol, se pa kar konkretno zlaže. In tukaj nisem pričakoval, da je to gor dol in višincev je bilo vsaj za sem, pa tudi za nazaj sigurno veliko več, kot je napisan, kot pač mi je zračunal, plus to, pa po mojem tudi za dolžino, da se mi je malo zlagal. Malo ga imam na sumu. Tole pa je eno najbolj priljubljenih odskočišč za padalce v Sloveniji, vsaj kakor vem. Predvsem je priljubljeno pri začetnikih, baje da je ful termiki tle. Je pa to Lijak odskočišče. Tlele na odskočišču sem pa na Tomaža naletel, ki je tudi v tandemu skače. Sem se že prijavil, da me enkrat pele. Z veseljem. Ja. Si pa drugodraž domačin si. Domačin, tukaj lokalc, ja. Pa to, kar sem prej rekel, da je to eno bolj priljubljenih odskočišč, je potrdil, ne? Res je, tukaj pravijo, da imamo 300 letalnih dni na leto. Leti se že pač praktično celo leto, ne? Zgodaj spomladi do pozne jeseni. Tudi po zimi se da, ne? Pač na dober dan. Samo oblečen moraš biti. Ja, dobro se oblečiti. Super je, superca. Bomo zdajle še njegovo punco spremljali, kako bo zletela. Pa pičimo naprej.
je v zraku. No superca, sem še tle en postank naredil, pa celo malo kamerco nafilal. Mi je Tomaž malo v avto dal na polnilc, tako da bo malo več lahko snimal. Se vam je drugim tudi že zmenila za en skok. Sam še dorečemo, pa itak bomo to tudi posnela, ne. Evo ga, še en pogled nazaj proti Sveti Gori, Škabrjelu, Svetemu Danijelu, Novi Gorici, Šempetru, pa proti Cerjam. No, tole pa skoznjo okno. Tukaj sem enkrat že bil, lahko video pogledate, če ne na YouTubeu, pa sigurno na spletni strani vnaravo.si, in tukaj gor je tudi ful lep razgled. Pa rečemo, da je to še en selfie z vrha. Zdaj pa kar moram pičiti naprej, ker sem že kar pozen, je že ura skoraj 6. Imam pa še kar en lep kos poti za narediti. Kakšen lep kotiček. Prav cel čas je pa takle prav neverjeten gost, s to travo. Lepo senčka, samo uživaš. Zdaj je prav sprememba, prihajam v iglasti gost. Tukaj zraven tudi vidim, da je cesta. No, za nekaj cajta sem preselil na tole cesto oziroma vlako. Upiš, kakšen vikend. Koča, lovsko društvo, Vijak, vstop ni dovoljen. Hudo. Kar asfalt imajo. Še eno vzletišče za padalce. Ja, direkt nad cerkvico. Kakšen pogled je. Noro je. Lahko bi šel tudi tle po cesti, ampak grem po peš poti. Sem pa nekje na pol poti za nazaj. Oziroma drugače pojedem dobre 3/4 cele ture. No, le ga zlomka, na Sekolaku sem. Tle sem že bil, sploh nisem vedel, da sem po teli potki že hodil. Sem hotel reči, kako je lepa. Glavno, zdaj pa, ker je gor nekam na veliki ali pa visoki rob, ne vem, kaj je. Pogled nazaj. Pa naprej. Ta vzpon na veliki rob je prav češnja na torti. Tudi če ga ne bilo. Evo ga, dobrodošli na velikem robu. Še en razgled odlele. 1238 je visok. Isto kot Kucelj. Pa gremo proti Kuclju, ne. No, to pa nisem vedel, da so tle gor tudi ključavnice.
Ale pot z velikega roba proti Kuclju pa prav huda je. To zgleda za danes od sonca. Dobrodošli še na Kuclju. Sem tudi tlele, še sonček ujel. Kakšni razgledi. Kaj pa to? Ko klopov. Ja, nič klope sem zdaj ne 15 minut dol poberal. To mi je pa zeb začel, tako da pičim naprej. Upam, da še po dnev pridem ali pa pred temo do avta. Tle je pa zdaj tak mer. Prav tišina je. Zdaj se vidimo po Paravtu. Tole pa bila tura. Po pravici povedan sem jo podcenjeval. Sem razmišljal, če bom zdajle sploh zaključek narediti, kaj je tema, no, pa sem rekel, najboljš, da ga kar zdajle, ker so še vsi vtisi sveži, res divja tura, drugače ful lepa, res noro lepa. Mogoče mi je žal res, da nisem ene 2 urice pri štartu, da bi se malo lažje speljal, ampak pač tako je. Prvič imel sem prašiče srečal, pol me je električen pastir me je stresel, en kup gamsov, pol, kaj sem, noč me je dobila, malo sem zašel, zmenil sem se za skok s padalom, tako, pa sigurno sem še kaj pozabil, no, res, kaj se mi je vse danes zgodilo, prav neverjetno, no. Tako kot sem že rekel, mislim res ful lepa tura, razgledi, narava, zgodovinske stvari, znamenitosti, res neverjetno, no. Ja, naporna, dale kar nekaj cajta, sigurno nam kaj takega šel delati, ke imam dosti in tudi hoje imam dosti za par dni. Ja, pa zdajle sem en glaž pa pol, se pravi ta 900 mililitrski kozarec pa pol smutija sem takoj pojedel, res, Sedel bi še kakšne datlje več, če bi imel s sabo, ampak itak, ke si pameten pa vzameš, da bo čim manj, da bo čim lažje, ne, pa je težko onih 200 gramov več nesti, mi je res prav prišlo, ampak mogoče sem se iz tega kaj naučil, ne. To je to, po mojem, da je bilo dosti za eno turo, lepo, da ste ostali z mano do konca, kakšen komentar dajte, kakšen like, to je to. Lepo se imejte, radi se imejte, pojdite v naravo, pa uživajte. Kmalu se vidimo, čau.